Franc Mrkač je naš današnji gost, oddaja Agora Divan. V tistih krajih je pa precej ljudi se odzvalo, zelo različne starosti so se, je tudi tako razpisan bil, da želim, da bo pestro, da bo neka skupinska slika nastala, ne samo od recimo učencev ali pa samo upokojencev, ampak od do. In dejansko imamo zdaj od 11. leta pa do 77. leta izbor teh sestavkov, ki so poslali. Imaš pa tudi zapisane pokrajine, iz katerih prihajajo ti ljudje. Ljudje, torej največjih je seveda iz krajev, kjer je Žled bil najbolj prisoten, to je občina Postojna, tudi Pivka, v Ilirski Bistrici je bil, v Logatcu, Cerknici in Ljubljani, ampak potem posameznik tudi z torej Ravn na Koroškem, ali Ptuja, Maribora, ali drugih krajev Slovenije, torej posamezni avtori in avtorice. Tako da je res pestra slika tudi po geografiji in seveda so tudi imeli druge izkušnje. Ko so po noči, ali pa tudi po dnevi, ali pa po noči še bolj, poslušali, kako se vlomijo veje, kako pada drevje in to opisujejo, da je malo že groza tudi. In časih tudi, kako so to asociativno povezali s svojim privatnim življenjem, ko je ta zaledenelost tudi v družbi potem, po odnosih občutna in tu potem časih dobiš celo rosne oči. Imamo res tudi veliko avtorjev in avtoric oziroma ljudi, ki so poslali svoja besedila in izkušnje o Žledu. Če učenci napišejo dnevniški zapis, se glasi čist drugač, kot pa če ga gasilec napiše. Tako da imamo ob koncu dve poročili gasilskih društev iz Postojne in Ilirske Bistrice, ki odsevata, kaj se je v tistih dneh dogajalo, kako so morali prosredovati. In če si pogledal po krajino, so bila vsa drevesa polomljena. Tudi, če si ljudi spraševal, kako je bilo, so zelo kratko odgovarjali, bili si pravzaprav traumatizirani. In potem sem pa doma razvil idejo, da bi jih vprašal, če kaj o tem napišejo. In ta ideja se je potem razvila v natečaj za kratke zgodbe o Žledu oziroma za literarno pisane spomine na izjemni Žled na Slovenskem.